Zdaj, ta digitalni glasnik, to je nekaj, kar pravzaprav že jaz in en krog ljudi okoli mene pravzaprav delamo že ves čas. Mogoče zdaj to, da sem še formalno nekako potrjen kot glasnik, da majčkeno večjo težo besedam ali pa razmislenkom, ki jih imamo. Drugače to ni nekaj, kar prej nismo delali, zdaj pa bi kar naenkrat čez noč začeli delati. Ampak ena stvar, ki se mi zdi, da bi bila potrebna, vsaj v Sloveniji, pa zagotovo ne bi bila za ignorirati, je to, da poudarjati pozitivne vidike, kje smo dobri, ne. Slovenija ima majčkeno, pogosto se pojavlja to, pa to je slabo, pa ono, pa tretje. Ne, nasprotno, jaz vidim recimo Slovenija, ki jo jaz vidim, je pravzaprav čisto drugačna. Je strašno pozitivna, strašno delovna, tudi zelo uspešna. Veliko tega se pa sploh ne ve, ne pove, ne. Torej ena pomembna funkcija mojega glasništva naj bi bila to, da se bi poudarjalo, kje so te dobre stvari, ne. V teh inovativnih tehnologijah jaz mislim, da smo kar dobri, zato ker to so, zakaj? Zato ker inovativne tehnologije so pogosto prihajajo iz majhnega kroga ljudi ali pa individualna participacija zelo veliko vloge igra. In Slovenci, se mi zdi, smo zelo dobri tam, kjer je osebna iniciativa, ne. Tam, kjer pride do večjih poslovnih enot, tam smo mogoče za odtenek malo slabši, tudi zaradi zgodovinskih razlogov, pa predvsem zaradi tega, ker mislim, tudi zaradi zgodovinskih razlogov smo slabi v delanju posla, ne. Smo dobri tam, kjer se stvari naredijo, tam, kjer je pa treba prodajati in delati ta globalni posel, tam pa ne, da nimamo tega, ampak smo v povprečju slabši, kot bi lahko bili. Torej, dobri smo v znanosti, neka podjetja obstajajo, tega sodelovanja med podjetji pa znanjem, torej znanost z inštituti pa z univerzo je pa manj, kot bi ga lahko bilo, ne. Znanost je mogoče za odtenek preveč zaprta zaradi načina financiranja, z malo razporeditvijo tega denarja bi se to dalo precej popraviti, na drugi strani pa recimo podjetja bi lahko bila nekoliko bolj, torej bi mogoče raje šla, torej boljše bi bilo, če bi malo več tvegala, ne. In bi tudi profiti bi bili toliko večji, ne. Torej uvajanje inovacij, tudi za ceno napake, ne. Še ena stvar mogoče, ki bi bilo zanimivo poudariti, je, pogosto se govori o temu brain drain, torej odhodu, begu možganov, ne. Mislim, nekaj tega je, ampak to je tudi naravna fluktuacija, ne. Pač ne živimo zaprti, ampak pač ljudje odhajajo in prihajajo. Tam, kjer bi lahko majčkeno več naredili, je, da bi ljudje majčkeno več tudi prihajali. Tuji, ne samo Slovenci nazaj, ampak tudi tuji ljudje k nam, ne. Tule bi mogoče bilo treba narediti nekaj potez, tipično verjetno s strani vlade, ki bi omogočala bolj prijazno okolje, bolj vabljivo okolje za tuje možgane pri nas. No, to je nekaj, o čemer se tudi zdaj pogovarjamo, tako da to je en tak element. Mi vedno baziramo iz svojih, na Slovencih samo to, a ne, in to pol predstavlja čez čas lahko problem, ne, ker nimamo tega pretoka, ne, zadosti, ne, te svežine malo manjka. Letos, če pogledamo, ali pa v zadnjem letu, dveh, je bilo pač nekaj pomembnih preskokov, ki so se pa najavljali, recimo, če človek dela v znanosti pa je prisoten na teh svetovnih dogodkih, ni nič dramatičnega zgodilo, samo nadaljevanje tistega, kar smo že mogoče pred 5, 10 leti videli, ne. Samo zdaj prihajajo nekako to na površje. Recimo za nas, ki delamo v znanosti, recimo ni nepričakovanih stvari. Sem pa tja je kakšno manjše presenečenje, da je kakšna stvar boljša, kot smo mislili, ne. Ni pa kakšnih velikih presenečenj, tako da za nas je to v bistvu samo en tak zvezen razvoj, ne. Nekaj prebojev je bilo zdaj v zadnjih letih, no, in to naredi zdaj to umetno inteligenco zdaj kar naenkrat popularno. Zdaj pa seveda umetna inteligenca ima pa to lepo naravo, ne, da se zgodi neki preboj, potem so vsi zelo zadovoljni, in potem se obljube pa pričakovanja kar večajo in na neki točki pol torej ta znanstvena sfera ne more več
dohajati pričakovanj populacije in potem pride do razočaranja in potem se zmeraj reče, no, zdaj pa zima umetne inteligence in potem je zima in potem se pa spet čez nekaj let, 5 let pojavi spet kakšen preboj in potem spet pride spomlad, poletje, no, in trenutno smo v poletju. No. Ta orodja so zelo daleč sežejo in jih je treba pač po pameti uporabljati, ampak toliko kot je nevarnosti, toliko je tudi koristi, ali pa mogoče bi rekel, da je koristi še nekaj več. Ne. Predvsem umetna inteligenca, to je tudi mogoče pomemben termin, demokratizira računalništvo izrazito. Ne. To pomeni, da kar naenkrat ta moč je dosegljiva posameznikom, ki jo sicer prej niso imeli, ne, tipično v pozitivne namene. Ne.